Ok, folk, dobrodošli v mojem novem videu. Upam, da ste v redu. No, v današnjem videu pa bom kupil ta skin iz item shopa, ko mi je ful všeč, pa ta novi pack, ko je prišel. In ja, zdaj bom kar kupil ta pack. In ja. Evo, zdaj smo že v PlayStation Store-u. Evo, in sem dobil ta pack. Toti skin mi je ful dober. Dobil sem tudi challenge. Res, skin je legendary. Ful mi je všeč, res folk. Tu so challenge za njega. Komplet daily challenges. Ko en daily challenge narediš, dobiš 100 V-boxov. Ko jih 3 kompletaš, 200. Ko jih 5 kompletaš, 300. Ko jih 7 kompletaš, 400 V-boxov. Ko 10 daily challengeov kompletaš, dobiš pickaxe. In ko 14 daily challengeov, pa dobiš ta vrat. Skin pa je res awesome. No, zdaj pa še gremo kar v item shop. Kupimo tega, ker mi je res všeč. Dober je. Je tudi Marvel, pač tako so skini legendary pa epic, je tudi Marvel. In kupil bom si še od njega pickaxe, ker mi je res všeč, ne, to ni pickaxe, the glider. Evo, tu je pickaxe, pa si še to kupil. In ja, dance, ne vem, no, ni mi tako všeč toti dance. Glidera pa si tudi ne kupil, tak da, ja. Imamo celi pack zdaj. Nice. Taki bad pack ima, ko je podoben, ko da bi bil jetpack, samo ni. Ok, pa pickaxe. Tak podoben mi je, ko da bi bil od John Wicka pickaxe. Ne vem, ni od John Wicka, samo podoben mi je, pa dober zvok ima. In ja, folk, to je bilo vse za današnji video. Upam, da ste uživali. Kupite si ta pack in ta skin, ker mi je res všeč. In upam, da je tudi vam. In ja, se vidimo v naslednjem videu, pa live streamu. Fajn se imejte, uživajte. Bye.